Dober večer, dobro jutro, dober dan, kadar koli nas gledate in ali poslušate. Danes z mano igralka, povezovalka, pevka, voditeljica, vse živo, možno, Ana Marija Mitić, živa. Živo, ja, pozdravljam. Živo, super, evo, level si imamo, kar začneva recimo pr... Tvoj najbolj znan brand zdaj je tale Mama Marija Pika Si, sem šel malo pogledat, ne? Lepo, da si sem pogledal, lepo... kako pa ti je? Ja, zelo zanimivo, imaš tudi tale format pogovorov, tako da obvladaš, ne? In ja. Ko te je recimo pripeljalo do tega, da si rekla, po vsej te tvoje karjeri, ki bo pol še enkrat upisala seveda, gremo na YouTube oziroma gremo na page delati video, pogovore in članke? Ja, gremo v digital. Predvsem je bilo to. Jaz verjamem v moč digitala in verjamem v to, da smo ljudje dinamični in da se življenje konstantno spreminja in da postaja še bolj agilno in še bolj hitro in še bolj... in še bolj efektivno, oziroma si tacga vsaj želimo. In... ko, zdaj, zakaj naziv sploh Mama Marija? To ni noben materinski blog, to ne preizkušamo vozičkov in jih spuščamo dol po klancih makadama ali pa podobnega. To je v bistvu zgolj nekaj, ki se v meni zgodila notranja sprememba, seveda, kako se ne bo po materinstvu, ko so te vrednote, ki sem jih itak nosila s sabo že vse življenje, vso kariero, se še toliko bolj ugnezdile vame in še toliko bolj mi je bilo pomembno in družina in življenje in kopati hkrati kariero in seveda privatnost. Kako zdaj to početi, da bom še vedno imela občutek, da imam in smislu, da lahko doprinesem okolju in sočloveku in da bom sama izpolnjena in če dalje bolj srečna hodila po tem svetu. In potem, seveda, ja, iščeš mesto po kanalih, ki si jih poznal, torej televizije, razne oddaje, ja ali ne, in ta show business je sicer krasen, dajmo temu reči življenjski slog, to ni samo poklic. Je, poklic, si poklican v to, jaz sem saj bila in sem bila dost pogumna, da sem šla iz čist drugih vod direkt v to, ker sreča je na strani pogumnih. Pa vendar je za vprašati se, kaj lahko jaz naredim. In ker sem samostojna in kot rečeno dovolj pogumna, sem rekla, nač, gremo v to in naredila svoj portal, kjer seveda kot voditeljica iščem zanimive ljudi, ki so dal kaj čez, ki imajo močne zgodbe, življenjske take ali drugačne in vse možne teme obdelamo od dojenja po prvem letu, do njega kože, ki ne ženske vedno zanima, ampak ne na način, bomo malo klepetale, kaj pa so zdaj te kremce, kaj ne, ampak raziskati, se pravi, it znanstveno v to, če je treba narediti novinarsko delo, narediti pripravo, najti pravega sogovorca, sogovornico, ki seveda da uporabne informacije, s katerimi lahko potem okrepljeni stopamo v življenje naprej, še boljši, še srečnejši in še pametnejši. Da best, dobar, ja? Ne, da best. Mislim, kdo bi te to ta prvič nekdo vprašal, ne? Ja. Tukaj si že malo namigla, ama tudi te tvoja izkušnja z medicinsko fakulteto morda kaj s tem, da se tukaj poglobiš v sebino? Ja, zagotovo. Jaz sem študiozen človek, imam kar nekaj šol narejenih, okay, od te osnovne sem pošla kar na dve gimnazije hkrati. Nisem hotela pustiti naravoslovnih predmetov, ki so mi zelo koristili ponaprej za medicino, ki sem želela študirati, tudi to sem se počutila zelo poklicana, hkrati pa nisem mogla pustiti glasbe, za katero premalo ljudi ve, da sem jaz v bistvu pianist teoretik, imam narejen ta konzervatorij za glasbo in balet. In zdaj, če dalje, bolj kot dozorevam, bolj kot sem neke vrste gospa, dama, bolj mi tudi ta ekspresija, ta kreativa veliko pomeni. In sem se vrnila malo nazaj k klavirju ravno s šansonom. Vse se je tako poklopil časovno, da je prišel po 10 letih spet razpis za šanson. Meni je ta izraznost najbolj blizu, zato ker je pripovedovalna, ker je malo dramatična, ker je malo teatralna, ker je malo nežna, ker zna biti zelo globoka, hkrati pa je tudi žur. Je pa pozitivna, je življenjska. In ker imam to sposobnost, da se usedem za klavir, pa naredim, pa vrej iz mene, pa napišem in tudi sama svoje besedilo, je bil ta šanson kot naročen, da gre ena moja velika življenjska izkušnja, velika življenjska šola in velika ločnica, da gre to na najlepši možen način naprej v svet in to je z glasbo, z avtorskim komadom, s šansonom. Odlično, odlično. A si iščeš morda tukaj, kako si iščeš te... ljudi, kakor so skupi na tej tvoji poti, recimo, pri šansonu verjamem, da znaš napisati tudi vse možne partiture, ampak ja. Če znaš igrati klavir, znaš praktično vse, sam kazga bobnarja, pa fajn med, pa kazga kitarista. Kaj iščeš te ljudi, kakor recimo pol z njimi lahko skupi ustvarjate?
To je ful zanimivo, ker jaz tudi malo verjamemo moč vesolja, seveda mreženja in povezovanja in tega, da pravi, pridemo skupaj tako ali pa drugače. Mislim, seveda znam najti zaradi svojega izobraževalnega momenta in vseh teh let, ko sem sobivala za glasbeniki tak in drugače, mi seveda zaradi narave posla, šov biznisa še zdaj, ne, jih poznam, pa se takoj ujamemo in takoj vejo, o čem govorim. Če pa ne vejo, pa že niso pravi. Tako da sem v bistvu malo po naključju, malo pa tudi zares iščoč prave te sodelavce za tako mat, seveda. Zmorim ga narediti sam ga na klavirju, ampak malo pa je vendar pusto. Kot da sem potem našla odličnega harmonikarja, Žigo, in basista, ki sva skupaj sodelovala še v uni skupini glasbeni Nula Kelvina, ki pa ni zares basista, on je saksofonist, profesor saksofona, ampak mi je zraven prišel držati bas, tako da smo ta predizbor dali čez, zato da je bila res lahko melodija polna in lepa in tako kot mora biti, sam podprta malo, vse v bistvu sem jaz, ampak znam pa tudi sodelovati, ker najlepše je iti skupaj. In je zelo očitno tako lepo zvenelo, da smo in komisijo in vse potrebne prepričali to, da gremo naprej v finale. Tako da, ja, konec oktobra se vidimo v Rogaški Slatini. 10 najbolj brhkih šansonov, kar jih premore slovenska scena, je bilo izbranih za veliki finale v Rogaški, kjer bom tudi jaz svojim šansonom v našem belem hodniku, ki pa ima refren tak pomenljiv, lep in meni zelo blizu in to je naprej. Naprej, naprej, ne glede na to, kaj te čaka, kaj te trefne, sam naprej. Odlično, odlično, zelo dober moto tudi v bistvu v življenju, zelo ja. Dober moto. A, tole bo prišlo malo prej ven, pač v parih dneh, tednih, a bojo lahko tudi ljudje, ki glasovali preko kakih aplikacij, SMS-ov, morda, da podprejo tvojo zgodbo? To je zelo lepo, hvala. Načeloma mislim, da je najbolj, da se obrnemo na Radio Slovenija, ki je krovni pri organizaciji tega vrlega dogodka in seveda v kombinaciji s TV Slovenija, kjer sem v bistvu začela, tako da je lepo, je pa mi tale Rogaška Slatina posebna tudi za, ali, otročki grejo na sprehod, tudi zaradi tega, ker sem jaz prvič resno koncertirala kot punčka, kot deklica v okviru nekih poletnih delavnic. Jaz sem bila namreč za klavir precej talentirana in potem so me zelo hitro na te neke posebne iz tujine profesorje. To meni pa nikoli ni bilo težko. Nisem nekak imela te treme, da bi me zdaj strah premagal, ampak je bilo naprej zanimivo. Dajmo videti, kje še lahko pač podelaš sam, ko hodiš. In tudi, če padeš, se pobereš in greš naprej. In tako je bilo že od malega. In ta klavir je bil mega lep in mislim, da sem na Stenveju prvič igrala v veliki kristalni dvorani, tam Rogaški in še celo 4-ročno lahko, kar je bila čudovita izkušnja. Zdaj grem po eno novo, v svojo avtorsko postavljena kot odrasla ženska, kot nekdo, ki je nekaj naredil, pa hoče zdaj to prezentirati svetu, tako da wow, en tak življenjska stopnička naprej in se tega zelo veselim. Odlično, beli hodnik. Lahko pa posledijo na našem belem hodniku, kako? V našem belem hodniku. V našem belem hodniku, ja, vidiš, to super. Lahko pa posledijo, morda boš tudi na socialnih omrežjih, ki je objavila. To pa vedno, prisotna sem na Instagramu kot Mama Marija Pikasi, prisotna sem na Facebooku, tudi na LinkedIn me lahko najdejo. Povsod sem, ker verjamem v digital. In to je tudi smotr te oddaje, da je dostopna vsem, delamo na dobri vsebini, ne bom rekla, da je to poslovno zelo dobra varianta, zato ker vse, kar morda pride, gre itak za stroške produkcije, za katero hočem, da je na nivoju, da se to dobro pogleda, da tudi gost, ki pristopi, dobi profesionalne fotografije, snemanja in tako. In je v bistvu neka tako lepo sodelovanje, ki pa, jaz verjamem, da content is king, se pravi, da dobra vsebina privleče in da to ljudi zanima. In tudi upam, da bova midva danes uspela ponuditi kako dobro vsebino. Ja, seveda, da bova. In tukaj lahko grevaš, lahko se delotva te, ne, content is king. Recimo, jaz ukvarjam profesionalno tudi s tem, da kdaj kaj posnamem, ne, in tukaj zvesti gledalci tega intervjuja morda ne vejo, da so te posnetke s tem kameram že lahko tudi resno videli. Ampak glih tukaj meni je važna ta vsebina in da je narejen, da je enkrat stvar narejena, da pa caš predolg, pa iščeš odzadje, pa zlučkaš, pa vse ta proces, ko seveda je krasen, ampak ene stvari moraš pa sam dati ven iz sebe. Ja. A imaš ti ta odnos v življenju, da rada razmišljaš, preden se lotiš stvari, pa pripravljaš, pa narediš vse možne scenarije, ali se vržeš v mrzlo vodo, pa rečeš, oh, kako je fajn. Na bombico, dragi. Odlično. Na bombico, pa naj špricne, kamar nese. Odlično. Ker seveda razmislim, no, smo tudi odrasli ljudje, ki znamo planirati in vzeti v obzir vse ostale faktore, ki lahko pridejo, ki znamo malo tudi se predočiti spremembam, ki znamo graditi padala za stvari, ki mogoče ne bi šli gladko, ampak po drugi strani tudi verjamem v don't panic, improvise, da je veliko tudi v tem, kako se pa znajdeš potem, ko ti ali spodnaša tla pod nogami, ali pa vse fino teče, pozdravljen, ali pa vse fino teče na tak način, ko bi si želel, ali pa še bolje. Tako da, ja, se z veseljem prepuščam,
ta neka kontrola, pa perfekcionizem, mislim, da nobenemu ne koristi. Vse pa le, otepamo izzivov oziroma soočamo z izzivi vsak na svoj način po najboljših močeh. Je pa krasno na snemanjih, kakor si na resnih produkcijah, pa drugi poskrbijo za to. Ne? Se pravi, da štima in zvok in slika in kostum in maska in otročki grejo spet mimi, mama, mama Marija. Vedno se raznežem, ko jih gotova. Vidim. Gotova. Ja, ne, lepo je to, lepo. No, lepo je, da drugi poskrbijo za nas. Bila sva pa glih že pri improvizaciji. Tukaj ena stvar me je zelo zanimiva. Ne? Ti si ena izmed te kud zgodbe tudi. Kako te pa se pravi kot tebe, kot otroček, že si bila vrhunska pianistka, prinesli pol v improvizacijske vode? V gimnaziji. Tam je bila močna šila šolska improliga, jaz sem Vičanka in sem seveda šla na gimnazijo Vič, ravno ko se je postavljala v ta nek malo bolj nobel svet gimnaziji, kar čisto pa mi, mislim, da kot generacija nismo toliko občutili, mi smo samo delali to, ko nas je zanimali. Delali smo pa seveda dobro, zato ko smo pametni in lepi in sposobni in zato ko smo si želeli v življenju naprej, kot veli moj šanson. In takrat smo bili zelo, zelo dobra ekipa, te šolske improlige, potem pa je samo vodilo tudi v tej smeri, da sem postala in delegat za prireditve in sodnica, zato ko sem znala videti širšo sliko, pa tudi mogoče obrazložiti, kjer so stvari, ki se ocenjujejo, kjer so zdaj kakovost na odru, kaj je dobro za prizor, kaj ni, In potem iz tega tudi mentorica. Celo za miš, malo impro šolo, to je pa zadnja triada devetletke, ker imam rada mladino, rada imam otroke, rada delam z njimi, ker te skos potiskajo iz meje obdobja in ker moš skos delati autospekcijo in skos moš razmišljati, kje si lahko še boljši, da jim na njihov način podaš to znanje, ki jim ga lahko. Kar jim pa daš to mentorstvo, to je meni ful lepo poslanstvo, ki je neprecenljivo, ker se komu ugradiš noto sistem in lahko s tem znanjem, in znanje je imanje, potem lažje gre skozi life. In pol srečaš nekoga, ki se ga učil kot mladička, kot otročka, v zadnji triadi devetletke, v mali ulici, ki tam tudi on mentor otrokom in reče, a se me vi še spomnite? Ne? In te seveda vika, ker si kar naenkrat gospa, ker imaš svojega otroka in ga prepeleš v mestno igralnico, pa vendar si na en način ponosen, ker je tudi on ta 30 in več letni mladenič pred mano, bil nekoč moj otrok, ki sem mu lahko nekaj dala. 30 pa tudi ne, no, toliko pa še nismo stari. Ja, kaj ti veš, jaz sem zelo dobro zgledan za svoje leta. To pa res, to pa je res. Isti letnik sva za to. A res? Ja. Aha, to ne bomo povedali. Ne? Jaz sem mlajša, če te kdo vpraša. Ja, več kot očitno in tudi zgledaš. Tako da ne moraš pa ne reči, da tam so mentori pred 30 letak si ga učila. Okay. Ma super, si super. Ta zadnja triada, ne? Mm. A je tukaj... Veš, v Trocku, jaz imam nečake, ki so stari pač tam okrog 10 let, ne? Ja, tudi moji. In so krasni, ne? Se igrajo, so svobodni, ampak zdaj le pa nečaki ne začeli, pa mali na robu pubertete in že imamo malo samopodobe pa to. In to je pa za improvizacijo pač kar ena stopnička, ki treba se malo sprostiti, ali? Ja. A otroci se lažje sprostijo ta zadnja triada, ali težje, kot pa recimo pol študenti, ki prihajajo na improligo? Kasneje. Kasneje se, zato ker je odkrivanje še tega, še ta notranji moment je, ne, osebna rast, v bistvu odraščanje. In če jih tle uspeš nežno, pa vendar čvrsto, prijeti za roko, govoriva metaforično, in jih popelati v nekaj, kar še niso izkusili suvereno, pol dobijo eno tako zelo, zelo dobro samozavest, ki jim lahko koristi, ne glede na to, kaj bodo počeli v življenju. In to sem rada dajala takrat, ko sem bila mentorica. Kaj pa pri teh starejših je pa že ego malo bolj prisoten, te pa si želijo nastopaštvo, pa bi pa ne bi, hkrati jih je morda strah, pa eksterna validacija, se pravi, a bo pozitivno ali ne, mogoče kdo tudi perfekcionistično usmerjen in tako naprej, imajo pa mogoče bolj turbulentne notranje, boje, ampak spet vsak jih premaga ali pa poskuša premagati na svoj način. Je pa vsi, ki pač stopijo samovoljno na odr, so željni tega. In tudi pogumni na en način. In, ja, kot rečeno, sreča je na strani pogumnih. In samo naprej, ne, samo naprej. Samo naprej. Ja, se učimo, zato ker je vsaka napaka je ena šola in je neke vrste darilo. In dajmo se obdarjati čim bolj. Ja, na napakah se učimo, ne? In tudi, recimo, mi stand-up komiki, kdaj pač misliš, da imaš dober pripravljen material, pa se izkaže, da imaš ali slab nastop, ali slab material, da pač ni čisto to, kar je publika, recimo, prišla poslušati. Ja, se moraš tega lotiti, ne? Pa popraviti, pa je naslednjič spet na odr, samo naprej. Ne? Ja, oziroma tudi in vivo. Jaz, ker sem zelo za improvizacijo, sem zelo rada preizkušala najprej, da sem videla, kaj sploh je za ena publika in kako v bistvu z njimi delati, kako sobivati. Ne?
Je pa res, da sem jaz tudi kar pogumno odprla biopolje in sam gremo, daj, ne, nazaj vzela, nisem kaj dost. Pa tudi forma kot taka izjemno zanimiva, ful zahteva prisotnosti, ful koncentracije, konstanten, tukaj smo, gremo nazaj, kaj bomo zdaj, naprej, ampak mi je bila pa mal pusta, sploh. Ker če imaš klavir, če imaš musko, če imaš še kaj drugega zadati, mi je postalo to premal. In sem po 10 letih stand-upa, v bistvu že leta nazaj, rekla, kaj v bistvu v okolici, v španskih borcih, smo zvali, če je tudi kriv, da sem se začela stand-upom ukvarjati, ker mi je eno Valentinovo, takrat smo se dosti družili isto improliga, vsi smo bili neke vrste klika, neke vrste generacija, je v bistvu me tako z mamo na stand-upu, da sem nekaj, da jaz se tega stand-upa ne bom šla, ker ne vem, ali je to čisto, ali raj se pač neki, pa takrat je bila še improvizija ful močna, to je bil čudovit projekt, parodija na Eurosong, kjer smo se in nakvarcali in naredili in malo je bilo oponašanja, malo je bilo tega, malo je bilo pa tudi instant kreative, to, da ti greš in kar zapoješ in moraš se seveda z bendom ujeti, tekst, ker so ti naslov dali občinstvo in se ga moraš sprav zmišljevati, to je in naporno in hkrati najboljš. In to me je zelo, zelo veseli. Mislim, ka, zakaj bi pa zdaj sam ta stand-up, pa mikrofon, pa nekaj zabavati, pa na silo smešen, pa vedno smešen, pa moraš biti. Hočeš, nočeš pa to preizkušati. No in pomeni je biti na ful dobro foro. Zvabu in je rekel, ej, kaj pa delaš kaj za Valentinovo? In je sva, ne, sama sem doma gledam v steno in jočem, kaj misliš? In odkudej, pridu kuda, na eno kavo, na eno pijačo, kar kol pa mi už malo povedala o teh vseh moških. In je sva, dokdaj imaš čas, bom jaz to vse. In res, pridem v kut in tam plakat. Ivan Šarič, Vidvalič, Ana Marija Mitič, Valentinov stand-up. In jaz ko prosim in on tako ma jade. Se isto, ali men govoriš ali pa na modru. In jaz ko David, no, lepo te prosim. In sem morala, bila vržena v vodo, pom je bilo pa tudi, a ja, tako se bomo šli. Popa dejmo. In sem prišla nastršena na njega, na ves moški svet, na vse, na publiko, zakaj sem sploh tam. In sem ga sam stresla. In je bil neke vrste auto-roast in roast sveta in ljubezni in tega in v bistvu takrat je bila še aktualna monotragi komedija v bliščen bedi ljubezni vsi moji moški, moja in pol je bil tam klavir in sem rekel, no zdaj pa vidi, če si že me na odr spravil, pa še klavirčka prevleko. In sem v bistvu imela nek takaj improvizirani šansonski šov, tam povedalo se in je bilo the best. In pa sem se rekla, pa dobro, mogoče pa je tudi to ena stvar za preizkusiti, a stand-up. In sem mu namenila 10 let, pomembno mi je bilo, da smo ženske prisotne, pomembno mi je bilo, da sem jaz kot ženska, kot neka mlada damica, ki ni želela nastopati samo svojimi hibami, pa jih vrš na pladen, pa ha, dejmo se temu smeti, ful dobro, ker se lahko delamo norca iz sebe, ampak ki je polnokrvna ženska, pa da zdaj to vidimo, ne? Če je lahko, je sploh ženska lahko smešna. Seveda, da je lahko. Ja, to je zelo, zelo čudno vprašanje. In v Sloveniji trenutno med recimo bolj izkušenimi komičarkami je Lucija Čirovič, ja. Ne? Kakor je po mojem kar zgled tem mladem puncam tudi. In fajn je, da recimo imamo mlade komičarke, Ajdo Peternel, ki je izjemna, tudi ima lušne črne večere črnega humorja, Hana Kovačko je na začetku. In mislim, da so tudi te punce vzornice naslednjim generacijam, ko bi opršli na odre. Ker je pomembno, da se lahko sploh vidi, a ja, to se da jeti kar na odre. Seveda, in punce tudi dobrodošle, ker smo nežnejše, ker znamo tudi nabrit, ker znamo, in je to lepo in je čudovito, nam je pa dovoljeno seveda malo manj, ne? Kar se tiče ostrine besed, kar se tiče teh nekih izrazov, dirty talk, ali pa to je morda malce, tudi men to ni blizu. In nikoli se nisem tega postopala. Sem pa ja, bila zabavna in vrhunska, si upam reči, tudi vsem tem, kar se je meni dogajalo. Pa čez moje perspektive, iz sebe izkaži, bolj, ko si iskren, bolj bo šlo. In to je čist na vsakem koraku v življenju, ne sem, ko si na odru, pa delaš stand-up. Ali pa šanson. Je pa to tudi, terja svoj pogum, zato, ko daš drobovje in svojo najnežnejšo bit na mizo, na pult in s tem tvegaš tudi, da je to nesprejeto, ampak se je moje. In šta je tu je. In idemo naprej. Da, to je to, vidiš, to je super. A, recimo, zaradi te izkušnje z improvizacijo, da se še nazaj malo vrneva, takrat je bil tudi ta blazen naval na RTV, ne? Kakor so pošiljali pa RTV-joci, hvala Bogu, čakaj, tukaj moram malo, tole torbo umakniti, gre gospa z vozičkom. Evo, smo nazaj.
Ja, naval impro komiku je bil na RTV-vsko daje, ker so pošilj, da je neki svežino v tem in da znate, če znaš na odru stati, pa se morda izkažeš tudi pred kamerom. Dobro si rekel, se morda izkažeš tudi pred kamerom, ni nujno. Evo, kaj so bile tvoje izkušnje? Eni so striktno odrski in res tam zafunkcionirajo in zavibrirajo. Eni smo taki kameleoni, da znamo funkcionirati v obeh svetovih in odr valjda ima nek žmoh, ima nek von, je v času. In je neponovljiv. In to je fantazija. Po drugi strani pa ima tudi kamera nek magic. In ki če ga izkusiš, si je okužen zavedno. In meni je tudi sila ljuba. Zdaj grem lahko live, te mi reče, studio postavljen, so luči, ok, proha, sem v redu oblečen. Recimo, nima niti veze. To, ta svoboda je bila meni pri sebi zelo ljuba. Da nisem obremenjena toliko z videzom, nisem obremenjena s to neko žensko perfekcijo. Seveda, rada nosim rdečo šminko in gremo v mavrične petke. Oh, super je, lepo zgledati in biti zadovoljen sam sabo. Ampak je pa super tudi, če imaš to svobodo, da ko morda nisi čist najbolj popolna ali pa celo nenamazana, pa greš pred kamero, pa tam narediš, zato ker itak žari to, kar je noter, ne pa sam lupina. In ta lupina je totalno minljiva. Ne morava vedeti, lahko da me zdele za vogalom nego polije s kislino. In kaj bo pol moj lepi obrazek? Komu bo konkuriral, kam bo šel? Zapomnili si bomo to, kaj sem jaz, ki se vsedem zraven tebe. Pa zdaj, imam maskaro ali pa nimam. Tukaj, je pa lepo biti lep. Tukaj, to pa ne bomo porekli. Ja, ne, lepim ljudem je lažje. Ne, in tukaj, zakaj? Ja, zakaj? Zato, ker pač takoj ljudje privzamejo, da si bolj sposoben, da imaš več veščin. Če pogledamo recimo Susan Boyle, ne, ta znam primer kot izjemna pevka, ona gol ne bi dobila priložnosti pred kamero, če ne bi bilo teh pač šovov, ta talent ali kaj je že bil. Jaz mislim, da je zato neko poistovetenje. Zelo fino, da imaš kako hibo, da se bodo ljudje prej poistovetili z nekom, ki je tako, no pa sej, lej ne, sej pa je malo debela, ali pa jo, ta, ni lih najlepša v redu, je. Ni nekega strahu, neke konkurence, ljubosumja. Zdaj pa, ne vem, po mojih osebnih izkušnjah, no, sploh s tem spremembi v videzu, ki niti ni nujno, da je pomembna, niti ni nujno, da je trajna, niti nič. Ampak vidim, da je sploh pri istem spolu morda malo več rivalstva prisotnega. Kaj se pa ta Grega je kar skušala? Pri vzdignjenih obrvi, ja, mogoče malo manj prijaznosti in predvsem ti neke floskule tipa, zgubljaš moht. Ali pa, no, pa sej ni več ista, ja se je spremenila, ali pa zdaj pa dolgočasa, zdaj pa ni več zabavna. Vedno je treba, nekaj sem zgubila, zato ker sem dobila to, sem pa nekaj zagotovo zgubila, tako da nekaj mora biti narobe, ali kar pol, no ne vem, meni je toliko vse, jaz sem pa sam. Pa ti si še kar fajn, ne se te... Le ti me poznaš, odprej in zdaj, sem ista? Ma, kukor te jaz poznam, jaz te bolj od zdaj poznam, veš, ker prej nismo se glih vedevali toliko, ampak si ista, mislim, imaš ta energy in to je tist, kar po moje pri tebi ta privlačnost, ne, in tudi za kamero, ker te dela pred kamero super. Je ta energy, ko ga imaš in to ni važno, koliko kil imaš. Ja. A misliš, a si gledala Amazing ali kaj tazga Miss Marple? Ena serija o stand-up komediji britanski. Glavno, tam je bila ena gospa, ki je igrala pač neko karikirano čistilko, ali kva že pač njena mentorca oziroma konkurentka Paolo Mes, ki je ta Marple seveda napredovala. Ona je nosila fatsuit. A veš, dejansko pod obleko je imela dodatno, da je izgledala debela. Ker je imela tudi zelo vulgarne šale, je to seveda palilo. V realnosti je bila pa taka aristokratinja, ki se je rada našminkala, oblekla, imela svoje služabnike, ogromne doge in take, ne, tako una, uring baba. No, ampak za odr je pa vse nosila fatsuit. Zakaj? Ker če si nekaj iskrenega na odr, to ljudje začutijo. Pa je to muska, gledališče, mislim... Karkoli, karkoli. Ali pa na banki. Torej. Ali pa na banki. Ja. No dobro, tam kukor prije za kredit se vsi malo lažemo. Ja, tisti, ki prihajajo, referenti so pa zelo realni. Ja. Ja, jaz mislim, da bi ne glede na to, česa bi se lotila, pa kako bi me življenje peljalo, bi še vedno premogla isto raven sočutja, miline, srčnosti, energije in te pozitive. No. Dejmo si kaj dajeti. Jaz mislim, da kdor daje, pridobiva. Pa tudi, če zaradi tega zgubljam, pa kar se da, se v zlato jamo zakupa. Nikoli ne dam z neko agendo. Ja. Ker je brez veze. Ta računica, ne vem, če se li zide, pa še ful obremenilno je to računati, pa nimam časa za te Excel tabele. Tako da to je to. Ja, the best, the best. Tukaj s to izkušnjo, kot sva imela, se pravi že tvoje in učenje in improliga in ta stand-up, kot se je sicer mal dotakla, ampak se bova še vračala. Ena stvar je pomembna v življenju, da tudi, če ne vidiš končnega cilja, da se vse in lotiš poti.
A se s tem strinjaš? Se, ja, ker včasih je cilj še zameglen, pa sploh ne veš, kam boš prišel. Ampak pot delaš sam, ko hodiš. In vsak korak je, ne glede na to, je pravo ali pa v smer, ki mogoče je bila malo, malo drugam, je vreden svojega koračenja. In aha, ja, ni mi žal, za en korak v življenju. Odlično. Pa so bili kar zanimivi, taki, ki jih marsikdo, ki racionalno gleda na live, mogoče ne bi šel po teh poteh. Ja, ja. Za to, to je moja pot. Sem ponosna na njo. In verjamem v omnia mea me comporto, dobri stari latinski, vse svoje nosim seboj. Zato me zdaj lepo žgejo. Vse, kam imam, vzamejo torbico, ni da ni, pa bom še vedno s tem, kaj sem, mislim, da uspela nekaj zgraditi. In to je krepost, to je dober občutek in to je svoboda, ki je ne dam. Ja, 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 ja. In to svobodo ljudje kdaj ne zastopijo, ne? Da se jim treba vzeti tudi čas zase. Ja, živijo, tudi le se me smo v švoh. A res? Ja, apropo tega vsega razdajanja, vedno vidim, kaj bi se dal še storiti za sočloveka. In tiste, ki so mi v najbližji orbitali in tudi tiste širše. In tle je napast, da rad pozabiš nase. To pa ne smeš, ker če sam nisi v redu in kontenta, pol bom težko še sebe naprej dajala. Ne? Ampak je pa zelo težko, prav usmerjeno se izboriti un čas, ko te ne vem, nekdo rabi, bodi si sam za telefonski pogovor, pa je tista ura, ki sem jo planirala zase, tako trdo pridobljena, pa jo še pol okrcnem sam zato, da bodo drugi imeli. Ne? Tega se še učim. Aha, no vidiš, imamo še, cel življenje se učimo. Ne? Cel življenje se učimo. To pa itak. Kaj sem se vse učila? Verjetno si me hotel vprašati za mojo profesionalno pot. Ne, ne, ampak lahko poveš, seveda. Ja, diplomirani poslovni pravnik sem v bistvu po izobrazbi. Ja. Ta Management and Law College oziroma šoli za pravo in management. Pravnik zato, ker je več pravnih predmetov, kot menedžerskih bilo in to je to. Tako da jaz sem v bistvu idealna za te javna uprava, ministrstvo, nekaj tako za neko to službo, kjer je mogoče malo manj kreativen. Ampak delam pa v svojem podjetju in delam kreativne rešitve, Mitič. Tako da to. Od pisanja do... Ja, to je to, kaj zdaj. Jaz sama sebi dajem službo. Tako da v bistvu sploh nisem sekcija kultura, ampak sem gospodarstvo. Čist uradno. A imaš pa čas za vse te vloge, kakor te kdaj kličejo, pa kakaj povezvanja? A si vzameš? Ne? Si vzamem, ker rada to počnem, pa imam tudi srečo, da imam širok diapazon, kaj vse lahko. Lahko vodim korporativne dogodke, ki so mogoče malce bolj na visokem nivoju, se pravi zelo adekvatna slovenščina, tudi kakšna angleščina, no problem for me, tako da to. Ne? Lahko pa tudi, ne vem, godba praznuje 150 let, pa bomo vse skupaj obrnali malo bolj sproščeno. In ker imam že vrsto let izkušen, je to tudi prijetno delati, ker se ne bojim kakšnih presenečen, ali da crkne plazma od zadej, pa bo treba nekaj povedati, ali komunikacija s tehničnim osebjem, ali komunikacija z organizatorji, ki so morda malce preplašeni, ali bo šlo, ali ne bo šlo. Vsa ta odgovornost pač mi ni. Vse skendaš, se pravi, v istem trenutku se lahko zjutraj na Brdu pri Kranju, ki nekaj blazno resnega, sterilnega, zvečer pa že na odru, kjer smo, aha, danes pa dobi nagrado, aha, tale društvo, kukar je pa letos praznovalo, neki. Točno tako. Vmes pa še v kavbojkah pa majčki na peskovniku. Top, pa še tam otročke zabavati malo. Ja, že enega, zna biti kar izziv včasih. Ja, ne, vse, kukaj imaš enega, jih imaš pa še ostale, ker to... Pridejo, ja, ja, tolpe je. So, tolpe. Časa, ko gremljini, veš, otroci, spoh v brcu, ko mi želijo kaj povedati. Ker pač valjda pridem, ne, in pa so oni sonce in jaz sem sonce in si bleščimo gor in dol po Maurici. Pa je lepo, lepo se je vzeti čas za otroke. In jaz slišim, ne. Vem, da imam sam ena usta in dvoje v šest in slišim ljudi, ki so izkušenejši, ki so starši že obraslim otrokom in so dali svoje čest. In vsi, veliko njih, je bilo polno nekih teh nasvetov, da izkoristi ta čas, ki tako hitro mine. Zdaj, ti, ki si not v tem, se ti ne zdi, da hitro mine, čist iskreno. In tudi ni vse samo prijetno in ena malica in poneji. Ampak sem jih slišala in mi nižal za noben trenutek, ki sem ga tudi na račun posla, poklica svojega, namenila sinu. Jaz sem res bila porodniško popolnoma doma, ker se mi zdi fer do otroka, potem še drugo leto itak je padel v uvajanje v vrtec, ki to ne pomeni, da ga daš, pa adio, kinder Alcatraz, zdaj pa mami gre po svoje. Ne? In potem je padla i ta korona, ker sem bila še vedno z njim doma, tako do dve leti, res sem bila matera do konca in mi enega trenutka nižal, pa niso bili vsi samo prijetni. Recimo, pri tebi je tudi zanimivo, ti si zelo absolutno znana in prepoznana oseba, tukaj v lokalu se ljudje obrača, aj to ta, aj to una, iz televizije, ja, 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 ko pa zdaj dela.
Pa recimo, ko si ti, kot ti, seveda si se naučila se nekako s tem handlat in lepo se nasmejiš, pozdraviš predavad, pa pač greš po svoji poti. Ko pa z otročkom zdaj, kako je pa tudi dosti star otrok, da razume, da... Ljudje so kar prebrisani, razume. Svoj čas, enkrat vem, da so mi ravno je bila neka oddaja zgleda v igri, pa sem bila malo bolj izpostavljena, pa takrat tudi ljudje malo bolj opazijo, pa so mi neke punčke prav malo v tropu dosegle v letu, ko sva se odpravljala na bazen. Jaz se, ko sem mama, res rada posvetim otroku in ljudje so kar predrzni včasih, ko želijo komunicirati z mano, pa če že mene vidijo, da sem upeta v materinsko vlogo, kjer ne popuščam, se obrnejo na temavga. Ne. Leo je pa srčen fantek, je tudi zelo fluenten, zelo rad se izraža in je odprta duša in to pa se mi malo ne zdi fera. Ne. Da pol prek njega hoče dostopati do mene in vse to. Tudi zelo je pomembno, on bo videl moje ravnanje, kako je, ko ljudje dostopijo in seveda smo vljudni in kulturni, a po drugi strani pa tudi konstantno treba postaviti mejo. Prosti, tukaj pa zdaj moja privatnost. Tukaj jaz nisem v vlogi javne osebe, da me boste kar razgrabili, pa tudi zakaj bi kadarkoli me, tudi če sem sama. Ampak tukaj pa zdaj otrok, ki sem dolžna kot mama in tle sem prva v bojni liniji, oziroma najprej mama in vem, kaj je najbolj za otroka in to je, da ima mojo neizpodbitno pozornost in jo bo vedno dobil, tudi če bo mogla mogoče malo bolj ostro ali odločno postaviti mejo nekomu, ki nič hudega sluteč, pa čo, oh my god, videl Ano Marijo, pa bi zdaj ful rad poklepetal, pa se me kar malo dotikal, pa koliko ste skušala, pa bla, bla, bla. Zako se ljudje tukaj radi dotikajo teh kao znanih ljudi? Jaz mislim, da je, še posebej v mojem primeru, jaz sem ta dostopna in prijazna. Jaz nisem ta neka vzvišena diva, ne, ki bi jo lahko sam iz daljine opazvala, ampak sem ta prijazna Ana Marija. In tudi po mojem pri vseh teh vlogah, ali pa pri vseh šovih, ali pa pri vseh vodenjih, dam občutek topline in domačnosti. In to seveda gre čez, to pronica čez zaslon. Zdaj si ti predstavlji, da si nekdo, nek civilist, nek človek, ki to gleda in sem vsako nedeljo v tvoji dnevni sobi. Prijazna kot sem in mogoče sem celo mu všeč, ji všeč, prijetna, to je pa ta gospa. In pol me vidi v živo in veš, da se nekaj zgodi, ljudje se tudi težko bremzajo, vse so kar zanimivi, hecni in seveda jim je za oprostiti, ne, to neko nenavadno vedenje, ki tudi sami ne vejo, ne vem, če se ga čisto zavedajo. Je pa pol namen kaj in kako, no, res nimam časa z vsakim pol ure klepetati pa razlagati vse o svojem življenju, sploh pa privatnost, je moja privatnost. Sem dostopna, sem prijazna, se pogovarjam, ampak oprosti, to je pa moje privat življenje, tega pa ne dam. Tudi otrok ni izpostavljen na nobenih družbenih omrežjih, ker ima pravico do tega, da ni in ni kriv, da ima mama tako službo, kot jo ima. To je moja služba, to je pa on in on je otrok in on si zasluži mamico kot vsak. Lično. Če se bo pa želel podati v te javne vode, se bo pa sam odločil. Tako. In ko se bo odločil, bomo z veseljem pomagali z neke vrste mentoriranjem, vplivanjem, kaj kako, da bi pa jaz se zdaj grebla, pa vlekla neke veze, pa kao, ej, ti mojte malo bi ful igral, to je pa men kar malo nagražen. Tako da... No, super. Glih, to sem te mislil vprašati. Recimo, jaz snimam na parih reklamah in tam so tudi seveda otroci prisotni na setu in doskrat ti otroci njihovi starši niso igravci, ampak so pač otroci so zabavni, ne? Ko si ti misliš, a bo ta otrok znal shendlat vse to, kar pride s tem, da se pojavljaš pol na televiziji, če nima nekega doma podstata, kjer mu lahko razložili, aha, to je to, zdaj se bo dogajalo, to je ni v redu. Odvisno od otroka, veš, se kot ljudje smo vrženi, ne glede na to, na kjeri točke življenja smo v marsi kakšne izzive, ki jih moramo shendlati in pol je odvisno od človeka samega, kako to naredi. Eni, ki so bistri pa zelo dojemljivi, bodo hitro vedeli sami, brez opore staršev, kaj in kako svet stoji. Tudi sama nisem imela te neke podpore na ta način, ker valjda, kjer star, sploh če je doktor nuklearne fizike, si pa želi slišati, da njegova hčera naenkrat šla iz... teh raziskovalnih ali pa okay, medicinskih naravoslovnih vod, ker naenkrat v šov biznis, pač, kako se je nekdo pošalil, da si sem sam paciente zamenjala, sem še sam med druge paciente. Lično, ampak lično. Vsi smo pacijenti, se kdo pa ni na en način, tako da je že v redu. Tam, kar sem pa sama izbrala, ja, čisto sama in veš, pol, na en način bi bilo lažje, komu reči, ja, vi ste mi rekli, ne grem, ne vem študirati pravo, zdaj pa je, kakor je, pa ne zadovoljna, pa neka služba, pa garam, pa te snobe, pa ne, ne vem, kaj je to spod smisel življenja. Tako pa sem si sama namenila to, ko sem in je, kakor je. In je super, je super. In sem sama odgovorna za vse svoje odločitve. Pa... Ta zrelost mi je bila že od nekdaj blizu. Jaz sem še to dosti zgodi sama živeti, mislim, na svoje strani od staršev, kar je bilo mnogim zelo čudno. Zakaj pa? Pa se je vse v redu. Še pred 12-ih.
Ne, pred 20, ne, pred 22 pa res. In to je drugače normalno. V istem mestu živimo. Ne v Ljubljani sicer, ampak. Ne v Ljubljani, res ni. Tam pri 30 je čisto ja. Normalno, da si pri starših tudi razumem, zakaj, ker pač, denar. Ampak je bil trenutek, ja, ko je bilo tako, čakaj malo, a sem jaz mogoče malo prevelike čevle stopla, kako pa bom živela, ker to je pol odgovornost samostojnega življenja, vse stroške sam nosiš, najemnina to, prilivi so, kakršni so, vemo, koliko je nestanovite naš posel in je bilo tako, ojoj, v kaj sem se pa jaz tako pogumno spustila, je bilo malo brez glavo. Pa sem si prekla, ja, če pa ne bo nad za jest, pa ne bo nad za jest, a ne, se je v mojih rokah, kaj in kako peljem življenje. In sem ga. In potem all in, ne? All in. To je pa edini način. In v privat življenju, in v poslovnem, to jaz grem all in, oziroma dam vse, kar imam, pa vidim, kaj kako je. Ja, to je super, da imamo možnost realizirati potencial, je super. Ja. Problem pa je, da se dostkrat sploh ne zavedamo, ko so znamo, ne? Ker imamo malo ego, ne? Malo ta, smo malo... Pač imposter sindrom, sem iskal prevod, pa ga ne najdem zdaj. Ja, pa malo morda nesigurnost, pa strah pred neuspehom, pa vse te lifra. Ampak to je kar lepo malo zavrče z ramo, pa iti kljub temu. Sej, pogum ni odsotnost strahu. Pogum je delovanje kljub strahu. In tudi imajo otroci, ki se spozdijo po to boganov. In če mi dva zdaj metaforično zapeljeva to življenje nas, odraslih ljudi, ko se spuščamo v neki ziv, ki nam je še ne poznam, pa nam vzbuja strah, je isto. Delovanje kljub strahu. Grizeš in greš naprej, pa pa vidiš, kam te to pripele. Pa ta suverenost, da boš zmogel, nič, kar ne bi zmogli. V zadnjem obdobju so name padli kar precejši življenjski izzivi in turbulence in hitro se odvija in ful sprememb, za katere sem mislila, morda bila prepričana, suvereno, da sem bolj sposobna in zelo hitro shendlati. Pa ne. In je tudi to ene vrste ful dobra povratna informacija, da vidiš, da se odkrivaš, kakšen si, aha, nisem, in to sprejmeš in rečeš, ok, Mariči, wow, zanimivo. Tole je bila pa kar sprememba, pa kar še zdaj je nisi čist dojela. Ok, prav, taka si. Samaš rada za to, kar si in bomo. Nič, kar ne bi zmogli. Pa kdaj se treba tudi čas malo vzeti za sebe, pa bolj počas stopati naprej? Joj, ta počasi je pa men... Pa ne, da ni časa, ampak zakaj počas? Če je lahko hiter, ampak to je tudi karakter, veš, sem ognjevita, ognjena, hitra, tudi misli mi grejo, besede, rada bi se izrazila hitro, zato da ne tratim svojega in tujega časa. In včasih je pa določene stvari fino nares počas. Tako da se tega se učimo. In z užitkom. Ja, in se ustavim povohat rožo, ki je čudovita, ker če greš prehitro mem, je sam nekaj rozga, pa je šlo mem. Ja, ja. In naj ne grem mimo. Tako. In tudi tega nas otroci učijo. Ja, ker oni vidijo pa vsako palco na tleh. In to se ostavijo pri vsaki tudi za 10 minut, če je treba. Ti imaš pa svojo agendo, kaj kako, ki je mogoče najboljša za trenutni čas, ampak njemu pa ni. In zdaj kdo bo zmagal? Te vojne odrasel ne dobi. Če je to pri sebi, da zna spoštovati tudi autonomijo otroka, pa mu namen ta čas. In to je čudovito. Da se manipulirati nekaj z njimi, pa podkupovati z risankami in ali cukri. Ja, in vse to se pri nas dogaja, ne bom tajila. Gledamo risanke, jemo cukre skupi, baševa bomboniere in jaz zmagam, ker pojem več. Hvala Bogu, ta mama raj sadje, če ma ne izbira sadje ali pa čokolado, raj izbere sadje, zato ker sem se tudi jaz takrat vzela ogromno časa in sem šla v en sistem Baby Led Winning, to je pa v bistvu hranjenje, ki dopušča otroku, da sam raziskuje teksturo, da sam prijema, ko dobi ta refleks, da seveda je to možno. To je ful ene svinjarije, ful več priprave, ful več kuhanja, ful več bdenja. Zraven na tem, ful manj kašic, ki so itak menj, ker to je trpanje otroka, mi smo na tem rasli in vsi vemo, da plačujemo svoj davek na račun tega, ampak starši so delovali po najboljših možnih močeh. Jaz pa sem se tudi določila, da bom kot mama delala po najboljših močeh in sem se vzela ta čas in mi ni žal. In je otrok videl, da je mogoče sadje bolj sočno, bolj zanimivo, kot pa neke vrste cukr, ki je pa totalen efekt. Ne. Tako da ja, cool, jo, cool otroka imam in tudi sama sem zaslužna za to. Evo. Treba si tudi priznati vse dobro. Focus on the good. Vse dobro, ko si naredil. To včasih nisem. Včasih sem bila jaz, joj, pa ne, pa se nič tacga. Ne. Seveda ne uveličujemo lastnih sposobnosti, ampak ne. Tukaj sem sposobna in tukaj sem dobra. In to je to. In se ne dovolim tega vzeti. Aha, da se pozabimo ceniti, misliš? Ja, in pozabimo pohvaliti. To pa ja. To pa ja. To imam. Tako da jaz lahko evo, tebe pohvalim na to, da si vedno urejen in pripravljen, vedno pripravljen razmisliti o drugih možnosti, ki mogoče niso čist tvoj mind flow in prilagodljiv tudi, kar se tiče časa in razpoložljivosti gostov. Oh, super, hvala. Tukaj te z veseljem pohvalim. Za to so odgovorni moji starši.
A veš, ta odgovornost sprejemanja pohval, to, imam težave s tem. Ne, super, super starša, imamo vse the best. Greva naprej. Prek so se dotekla malo Susan Boyle, sem imel še ena stvar, sva tudi se malo že dotikala in sicer, ko pa če recimo ne živiš v Ljubljani, da si z nekje druge, jaz prihajam recimo za Savje, tam yeah. Tanja Ribič recimo bi bila lahko zgled, ne, kakor je bila tam krasna bendu, imamo ogromno fantastični. Fantastični, ja. Ja, fantastični. In kul ljudje ste tam. Mislim, ja, moj mentor na faksu je bil tudi. Je tudi tam. Ampak nimaš pa veliko zgledov, a veš, v tem show biznisi, ne? Aha, misliš, da zdaj iz okolja... Ja, katerega prehajaš, a veš, če si ti nek... Demuratel. Ja, a veš, recimo Bergant, ko gre govori tam iz unih bajc sred hribu, ne? Ja. Pač mu je rato ta show biznis in ja. Pol je kar neki fanto zdaj, ko gre tam, aha, grebo se še mi stand-up, ker se gremo lahko. Ker prej bilo pa to nekje na televiziji, pa nekje na odrih, nekje drugje. Jaz pa verjamem v to, da si lahko sam postaviš, kaj ti Muratel. In če dovolj časa, truda in ljubezni vložiš v to, res zna ratati. Tako da jaz, če bila za Savja, po mojem bi prišla nekam, kamor bi si želela, tudi če ni zgleda. Sej, ok, ja, ful je lažji, pa mogoče dobiš eno suverenost, ko vidiš, aha, on je to naredil, se pravi, se da. Ampak jaz mislim, da se da tudi to, kar mogoče ni možno. Ti povem na primeru Makana. Moj otrok zdaj govori, mama, Makana. Nimam Makana, to je prišel Makana in poseben model, ki dajmo reči temu, da mi je ljub, se mi zdi, da mi paše, rada imam dobre avtomobile. Tudi, dobro, sej, today, tomorrow, Toyota, jaz sem za ta družinski avto vozem, eno prostorca najbolj varnega, lušnega, praktičnega, vse. Pa še ful manj srečo, ki ga partner je tako na kvarca, da je, sem samo hvaležna temu. No, ampak. Makan, prošej Makan. In se pojavi na parkirišču, prav zmaterializirala sem ga samo iz misli. Kje zdaj jaz tega Makana naša, ne vem, ampak sem ga. In sem šla za tem. Ok, cool. In kaj se potem zgodi? Ni minil teden, dva, tri največ, ko sem dejansko ga lahko tudi toliko zmaterializirala, da se je moja cenjena zadnica usedla v tega Makana. A se je zgodilo na nekem dogodku, dobra znanka, pride in reče, ja, mi je mož kupil nekaj to, prepelo ga iz Švice, kakaka, jaz ga tak ne znam voziti, da, jaz pa, joj. Pa bi to probala in ona avtomatično govori, še prednji sem pomislila na to, ona že govori, daj pa roza ključek mi ga daje in že greva mi dve tega Makana pogledati se to, jaz se še slikam, še švicarske tablice imel, veš, kar je super za človeka na ič, da se usede v pršeja švicarskimi tablicami kot naročeno in se usedem in še imel je nekaj, kar sem si želela, pa niči standard panoramsko streho in je bilo tako, o, poglej, misel sem naredila in že sem sedela v tem Makano, jaz bi si tremila raja rdečega, ampak pustimo podrobnosti. Se pravi, se da, pa pust za Savo, je pust to nekaj. In to sem enkrat že naredila, ko sem si zamislila, kva je že bilo. A ja, unikorna. Pratko bilo, da vidim, če ta moč misli res deluje. Jaz bom zdaj videla v roku tega dne letečega unikorna, pa da vidim, kako se to zmanifestira. Ej, veš, kaj se je zgodil? Še pred popovdnevom je imela ena punčka, balon, ki gre helijev, roza fucking unicorn. Je letel pred mano in sem da sam, wow, wow mi tičeva. No, zdaj pa dajmo s tem delati. Odlično, odlično. Se pravi, se usmiriš, se prepustiš svetu in svet prije nas pred tebe. In mama ima Makana. Tako da le, jaz bom vozila Makana. Zdaj kaj, kako, ne vem in se s tem niti ne ukvarjam. The best, ja. The best. Naš kolega, naš klavitorist v bendu, ima še en bend, ki se mu reče Space Unicorn on Fire. Evo, tako da, as we speak. To je to. Je že prišlo. To je to. Mamo, super. Mamo, the best. Kaj pa naslednja stvar, recimo, kakor si jo, imaš neko tiho željo ali pa razvijaš kako zgodbo, kakor jo vidiš, ne vem, ja. Za jesen, mora biti kaj pripravljaš? Ja, jeseni bom v Rogaški Slatini v Veliki Kristalni dvorani v finalu šansona. To zihar, ja, to sva že povedala, ampak, a vem, a bo te naredil kako plato, da bo te razvili, ker pozornost medijo boš imela definitivno. Poletje mine hitro, je pa idealen čas sploh pri nas, ki je mogoče tega čist žmohtnega posla malo manj za kreativo. In tle, če se že je nekaj odprlo, je fair, do, ne sem do sebe, ampak tudi do vseh mojih talentov in potencijalov, da to poskusim izkoristiti, poskusim materializirati. Se pravi, ja, ja, je plata v igri, se pravi, bom naredila nekaj komadov, kateri še en je nastavljen, en je še malo bolj nastavljen, enih mogoče še ni, bom že prevlekla iz nekje in ja, da se to postavi, da se materializira, da gre ta glasba v svet, ker je bila zelo, zelo lepo sprejeta, vsaj ta šanson in očitno imam nekaj zapovedati, imam en način komunikacije z občinstvom, z ljudmi, ki jim je blizu.
ki je srčen in ful iskren. In kakorkoli s tem dajem svojo ranljivo še bolj na plano, jo dam z veseljem, ker s tem lahko morda tudi komu pomagam. Prebrodi težke čase ali pa vliti uno malo injekcijo optimizma, ki je vsi, kdaj pa kdaj kak dan rabimo. Tako da, yes, gremo. To in potem jeseni nadaljujem novo sezono Mama Marija Pikasi, ki je pa tudi dobršen del službe. To zahteva celega človeka, to je pa čisto moj portal, to je moj drugi otrok. Ne? Jaz se nisem šla tega, da imej čim prej še enega, ampak imam to punčko, ne, enega sina, ki je dejansko otrok, in Mama Marijo Pikasi, ki je pa moja deklica, moj drugi otroček, in ga tudi pestujem in negujem, sicer manjka tega otroka, ki se zna zagreb za pozornost, ampak bi mogoče lahko še več truda v to vključila. Pa grandevito, ki so se izkazali kot čudovit pokrovitelj, ki niso zdaj taki, da grabijo, kaj bi lahko od mene samo pridobili, ampak peljemo skupno zgodbo, tako kot sem si želela. Tako da ja, upam, da bomo v novi sezoni spet stopali na to pot naprej, še več zanimivih gostov, sogovorcev, ki dajo dobro vsebino, s katero vsi ljudje okrepljeni lahko stopamo naprej. Tudi da nekaj dam. Ker starejši, ko si, bolj se vprašaš, kaj lahko pa tem svetu dam, kako lahko jaz delujem, tudi družbeno koristno. In to je v bistvu moj prispevek. Mama Marija Pikasi. To, ko delam najbolje. Sem voditeljica, sem človek, človeku se vsedem, vprašam, kako si. In to resno mislim. In znam slišati in na ta način vprašati. Da prepoznaš ljudi, kakor recimo nimajo sploh platforme, da bi pokazali se svetu. Ne? To je tudi ključno pri tem portalu. Ja, in to ne sem tisti, ki so slavni pa zabavni, ki že imajo svoje kanale, kako se kaže, ampak tisti, ki mogoče dobijo premal glasu. In tle ni mesta toliko na teh televizijah, ki delujejo na drugačen način, seveda imajo trženje za sabo, cel ustroj. Jaz pa si to mogoče lahko dovolim, ne? Čeprav zaradi tega nisem rentabilna, ampak okej. Okay. Pride tudi to, ne? Pride tudi to, sam reč moramo, damo vesolje za 400 tisoč evrov. To je to, pride. Pozitivne zgodbe, pozitivne zgodbe. Ja, drži, drži. In morajo biti. V bistvu imaš že nared, ne? To samo ena televizija reče, kupimo, ne? Pa zaštartate. Ja. A ni simpel? Ali pa pride, pa naredim lastno produkcijo, pa bomo lahko še več tega, pa damo lahko mogoče glas še takim, kot si ti, pa mogoče še komu, pa naredimo. Tudi vse se da. Vse, kjer je volja, tam je pot. To je to, vidiš, to je to. Jaz zaenkrat še brcam. To je to. Tukaj tale kolega Novak pa stare me doskrat spodbudita tudi pri teh intervjujih, da vsaka stvar, ki jo daješ od sebe, med vama ta en podcast. Vem, sem gostovala. A res tega, da ne veš. A ja, ti ja, bila, a res. A res tega ne veš itak. No, vidiš, krasna stvar, ampak a veš, vsak, one dva dela ta tudi z minusom zares, ne? Seveda. Mislim, zdaj imata nek mini sponsorstvo, ampak niti slučajno, to ne pokrije nikoga ložka vsega. Ampak je fajn, da se malo pojavljaš po eni strani, po drugi strani pa, da neke pozitivne zgodbe deliš, ker s tem se tudi predstavljaš v naši slovenski javnosti. Seveda. In s tem okrepiš tudi javno ali pa naven poveš, kjer so tvoje vrednote, kaj je tebi pomembno, čemu posvečaš čas in pozornost. In pri meni bodo vedno družina, sobivanje z ostalimi ljudmi, pa jih zdaj poznamo ali pa ne poznamo, seveda tudi osebna rast, raziskovanje tega, raziskovanje življenja, soočanje s temi izzivi, ne si zatiskati oči tudi pred slabim, se prav gremo tudi negativo, če je treba, poskusimo obrniti luč, ali pa ja, se s tem sprijazniti, kaj je. In seveda tudi podjetništvo. No. To mi je tudi pa fajn se med zdrav, ne fajn se med, to je pa važno, da se imaš fajn to, če delaš sploh v kreativ. Ja, drži. Pa kreativne rešitve, veš, tukaj je tudi širok diapazon. To je hkrati fajn, hkrati pa tudi prekletstvo. Pred čemu bom zdaj namenila svoj dan? Odmereno časa imamo vsi. Ok, ja, muzika, šanson, okay, ja, povezovanje, pa to, ko mi je služba. Kreativne rešitve, tukaj se da pisati, tukaj se da z ljudmi diskutirati, tukaj se jim da pomaga delati prezentacije, tukaj se da pisati sinopsise, scenarije, vse, ni da nekaj, sem seveda tudi pišoča. In Mama Marija Pikasi in je dela, kakor se obrneš, zdaj, kako se boš pa skoordiniral, da bo dan še vedno efektiven, pa da se boš lušno imel, pa da ne boš sam sebe masakriral, ker je narejeno vedno premalo, hkrati pa še golo življenje, veš, zdaj se mi žehta obrača, sušilec dela, ne. Pa je mogoče že slabo skoordinirano, zato ker je zdaj ta dražji tok. Bi bilo fajn, če med praznik in vikendi to počnem, ampak ne moreš imeti vsega. In prej, ko se s tem sprijazniš, pozameš tisto lepo, kaj je, pa se fokusiraš na dobro, lažje ti je morda. Pa fajn je, za praznike pa vikende biti z otroci, tudi pa tista žehta pa že počakala. Seveda, no, je pa tudi lepo, če otrok pri tem pomaga. To so gospodinska opravila, ki ni, od katerih mi celebriti in nismo izuzeti. In jaz jih rada počnem sama, ker to daje življenje v čar. Nimam vile z služničadjo, rečem, da ne bi pasal, stopati v petkah po marmorju do svojega zajtrka, ki ti ga pripravi nekdo drug, ampak tudi sama znam nares poširana jajca, zelo, zelo dobro. Tako da v tem uživam. In sem rada gospodinja, ni pa to samo to. Lagala bi sama sebi in celom svetu, če bi rekla, joj, sam da me mož živi, pa bom jaz malo afne guncala po televizijah, pa takole bila malo doma. Ne, to me ne izpolnjuje, želim svoje potenciale še naprej krepiti in če sem si tle na jasnem, pa bom fer do sebe, do partnerja, do otroka, do vseh upletenih.
Ja, tukaj ljudje mora biti pozabijo. Jaz te vidim, vem, še kar na plakatu Ruterja, kakor si malo močnejša, tam ja. Pri Domžalah je parkiran en še vedno je parkiran, še kar je. Spet prevare, vidiš, to je pa tudi zgodaj. To je mi tako račun treba izstaviti. No, v glavnem, ljudje, ki smo močnejše podstave, ponavadi uživamo tudi v kuhanju in pripravi hrane. No, to pa še vedno. To je, meni je brat rekel, pa Dejana, se tisti bajs po duši. Tako ljubeče je to mislil in v bistvu ima prav. Ja. Vedno si bom vzela čas za dober jaz. Ravno včeraj sem urnik prestrukturirala tako, da sem lahko eno uro bila pri pečici, pa hkrati še pri nekem mesu, se nima veze, ne bom šla podrobnosti, ampak ja, pri nas doma zelo radi dober jemo. In mislim, da nekdo, ki mu je vse en, a vas je vrže na hitreco, en smoki ali pa neke te industrijske zmrznjene sadeže, ne bi dolgo sobivala, zato ker je tako lepo si vzeti ta čas zase in za drugega in uživati v dobri hrani. In tle je ta balkanski gen, bo vedno prisoten v meni, da se združimo, da se najdemo, da se nekaj dobrega poje. Mi ni težko v petih zjutraj stati pa kaj za mesec, zato da je pol domač kruh recimo na mizi. Redko. Ne, da sem tle cesarica, ful bi šla recimo, ko enkrat, ko bo lejo večji, ker zdaj se za počitnice res rada posvetim njemu. Bi šla, mislim, da tam v Toskani so neke italijanke stare, ki te naučijo delati te arančine, pa te neke specialitete, pa domačo pašto. Se ne, da bi jo delala vsak dan, ampak bi. Sam rada bi jo znala narediti. Babi je bila vrhunska kuharca in tudi ona mi je pustila svoj pečat. Druga babi tudi ima te balkanske, tako da imam vse dobre nastavke, da bom enkrat res tako... ta ženska deluks, tako kot si sama predstavljam, da bom, ko bom res velika. No, pri nas doma je pa starate, jemo često domačo pašto, široke nudlice pa vrske bulko, ne? Aha. Ampak ja, me je tudi navdušil nad kuhanjem, tako da vse kar... No, imaš svojo specialiteto? Ne, pustimo, vse pa ma, se pogovarjamo. Ne, danes je ti na intervju. Ne, jaz, v glavnem sem si nabavil mašino za to delati in zdaj delamo pridno. Za nov let smo lazanjo recimo naredili domač testo. Iz frendik smo bili pa otroci, se je pa to zdlagala. A že kdaj polnje na delo, kaj? Ja, sam ti smo in narate dobro. Ja, vem, ful je težko skupi se. Ampak dobro, le probaš. Se bomo učili, ne? A veš, kukar skuhaš je pa za pojest, ne? In je dobro. Si rekla že Balkan, prej sem te mislil vprašal, če si kdaj tuhtala kje recimo Avstrija, Nemčija, Britanija, Belgija, karkoli, ali pa Balkan. Si imela kdaj kakšne izkušnje s tujino že in nastopanje? Sem imela, povabili so me voditi nek korpo dogodek, ki je bil zelo obiskan strani njihovih balkanskih poslovnih partnerjev in je bilo zaradi tega treba Srbo-Hrvaško. Tle nisem čist najbolj fluentna, kar pa samo, kar sem izkusila od staršev in od družine. Ne moram zareči, da imam te neke C2 certifikate, kako recimo v angleščini, a ne, tle sem to bolj suverena, pa vendar ja, sem rekla, kako zanimivo, bilingualno sem, lahko, može, seveda se pripraviti, zato da si suveren v tem in je šlo. In so bili nadnavdušeni, ker je pa tle en zanimiv spektr, ne, da lahko ponudiš sebe vode dogodek, tako v slovenščini kot v angleščini in seveda jih pozdravče v srbo-hrvaščini, v srbščini, kakorkoli. Tako da ja, pa fino je pa tudi razumeti neke druge jezike. To je krasno, ja. Ampak a te ta tujina ni zanimala ali si imela pač sam tok dela v Sloveniji, da si rekla, bomo to enkrat pol? Ja, malo je bilo za pol, malo mogoče se nisem temu aktivno posvetila, zdaj pa itak sem več ali manj bazirana v to mikro okolje, zato ker je Leo tle doma, pa on nima nobene želje po riniti z mano po Balkanu, ampak le, nikoli ne veš. Kaj pa, če se spet vrneva na ta šanson, pa to, če se odprejo pa kakam, ne vem, mednarodne naveze, pa zakaj pa ne? Ja. Zakaj pa ne? Ali pa šlo pri švicarskih tablicah. Materializiramo pa ne en festival v Švico, pa greta lepo, kaj se tam dogaja. V Cirih z otročkom malo v tisto jezero viset, zvečer gre mama malo na voder. Tako, zraven v Navaruška. To je to, naravno. Prenese maurične petke, v katerih nastopam, malega pa v marmorno rezidenco lepo spat. In v unikorna, ne? In v unikorna. The best. Ja. Zdaj smo spomljali na vdopilču film nekaj sladkega, ki je tale glavna igralka, se zjutraj zdijo avto in ima pižamo unikorn. Tako da, to sme cepla z demce od ono teh samorogih tuhtov. Bog ve, kje te najde. Ja. Kje te bo, zagotovo. Dej vam mi dva najti še počasi. Zaključek. Zaključek najni debati, zato da bova naredila en tak lep krok, en tak lep pogovor, ki bo ful poslušljiv. No. Jaz, to pa je itak, jaz se s tabo ne mora biti drgač, mislim, Marija, to res. Dej vam kar zaključiti, tako sva začela. Se pravi, nova sezona Ana Marija je v planu. A imaš že goste, ki si že sanjala, katere bi imela v novej sezoni, že kaj zbiraš imena? Mi smo terenski, to je super, tle imam res prednost in radi gremo pogledati to, o čemer govorimo. Nimam tega studija, žametnih stolov, ki se vsedemo in smo pa vsi lepi in to in govorimo o tem, kako ima gospa turistično kmetijo. Mi pridemo tja in posnamemo ovco.
in poizvemo, kako je ime in kako je do te zgodbe sploh prišlo, morda zdegustiramo sir, zato da lahko ljudje do obisti spoznajo tisto zgodbo. Zdaj konkretno govorim pač za recimo turistično kmetijo. Tudi to. Uspešne podjetniške poslovne zgodbe, še predvsem rada naslavljam ženske, zato ker jih imam rada, ker mi je pomembno, da skupaj držimo, sem tudi pri gospodarski zbornici v sekciji ženskih podjetnic in tako, ker ja, vendarle ne mečemo si peska v oči, tudi kultura, umetnost, vse to, ta show business, nemo temu reči, ne, je moraš biti podjeten za to, da preživiš, oziroma vsaj jaz s portalom, ne, to je čisto producentsko delo. To ni drugega kot biznis. Zdaj, če tega biznisa nam dobro furala, ne bom morala početi tega, kar najbolje počnem. Tako da je ta neka dvoplastnost, večplastnost, ki zahteva to od človeka. Po drugi strani je pa tudi fino, da sem jaz ta, na katero se organizatorji dogodkov lahko obrnejo, pa rečejo, ej, mi imamo pa to, kaj bi pa zdaj, in smo mi tle kreativne rešitve, mi tič ponudimo dobro vsebino, najdemo sodelavce, naredimo z njim dober sinopsis, kako bo šel scenarij, naredimo darmar in pol vsi zadovoljni kličejo nazaj, da yes, gremo naprej. In se vidimo na naslednjem dogodku. Yes, tako yes. Se vidimo na naslednji kavi. V redu, bova, obletu v Sorej. Ja, zakaj pa ne? Tako. Zdaj bo začel verjetno cirkulirati goste, boš zopet povabil kakšnega, kaj je že bil. Ja, tudi bom. Ampak danes se njemo to čast in vesele, da so se lahko pogovarjali tukaj prisotno. Ana Marija Mitić, super je bilo, hvala ti še enkrat. Hvala tebi za povabilo, predvsem pa ja, pejte naprej. Ne glede na to, koliko je težko, koliko je lušno, vse mine. In dobro in slabo. In vse, kar imamo, je najprej sami sebe, potem pa tisto okolje, ki si ga sami namenimo in naredimo. In jaz vam iz srca želim in privoščim, da vam je poslano z rožicami, mavrico in unikorni. The best. Ostanejo pa lepi spomini, tako da jaz se bom prav lepo spominil tega druženja danes. Hvala ti še enkrat. Tudi meni je bilo prijetno. Vse dobro. Čau.